Miljan Rozman, Oblaček pohajaček, 19. poglavje. Oblaček je sedel natanko nad kožljem in užival v tem, kar je videl. Bilo je nekako tako, kot ko otroci gledajo v kinu risanke. Lepo sedijo, pred njimi pa se vrti v svet. Zdaj so v hiši, zdaj v gozdu, pa spet na travniku, na drevesu, v čovnu in na gori. Nastopajo pa Miki Miška, Pluton, trije prašički, Pink Panther, sami izvrstni igralci. Seveda je imel Oblaček pohajaček drugačne igralce. To ni bil kino, svet na filmskem traku. To je bil resnični svet. Na kožel so prihajali sprehajalci, stari in mladi. Na kožel so prihajali otroci. In prav teh se je vedno najbolj razveselil. Otroci so se podili po tratah, po gozdu, se igrali indijance in kavboje in še vse druge igre, ki sodijo v naravo. Včasih se je spustil prav nad vrhove dreves in zamikalo ga je, da bi se poigral z njimi, saj je bil tudi on še mlad in norčav. Toda zmeraj se je dogajalo kaj čudnega. Komaj so otroci zagledali Oblaček nad vrhovi dreves, že so se prestrašili in jo ucvrli proti domu. To je povedal Oblaček vetru po tepinu in ta mu je razložil. Nič novega. Otroci se bojijo dežja. Ko te zagledajo tako nizko, pomislijo, zdaj bo deževalo, mokri bomo, domov moramo. Taka je ta reč. Potem pa ne bom več prišel na zemljo. To bi bilo spet slabo, je rekel veter. Prav včeraj so otroci iskali gobe. Nobene niso našli. In zakaj? Ker pač že dolgo ni deževalo. Znano pa je, da gobe rastejo le po dežju. Krasno, krasno, je vzkliknil Oblaček pohajaček. Takoj omahenem nad kožel in zalival ga bom vso noč. To bo nekakšna moja igra z njimi, saj sem spoznal, da se njihovih iger z njimi ne morem igrati. Pravilno, pravilno, tega bodo zelo veseli, je soglašal veter. Oblaček je tako tudi storil. Vso noč je nad kožljem pršil lahen dežek in uspaval otroke. Zjutraj je bilo nebo jasno, le Oblaček je sedel nad kožljem nekoliko zaspan zaradi nočnega dela. Sonce je kmalu posušilo mokroto. Otroci so jo mahnili s košarami na kožel in se niso mogli načuditi. Povsod je bilo polno gob. Oblaček je bil vesel njihovega veselja. Nekaj pa se mu je zdelo za malo. Otroci so hvalili le dež, njega pa so pozabili.